Jaz sem danes prav vesel, da sem tukaj v Palomi, ker gre za izjemno pomembno investicijo, predvsem pa tudi sporočilo. Sporočilo, da takrat, ko najdemo investitorja iz panoge, ki je pripravljen investirati svoj lasten denar v digitalno transformacijo in zeleni preboj, takrat se dobre stvari zgodijo. In ravno Palomi je dokaz to. Investitor, ki je ustrajal kljub energetski krizi, ki je ustrajal kljub COVID-u v tem, da je izpeljal investicijo v digitalno transformacijo, v zeleni preboj, danes proizvodnja teče. In uspel je transformirati tovarno Paloma v moderno tovarno, eno najmodernejših v Evropi, z visoko dodano vrednostjo. Danes je dodana vrednost na zaposlenega v Palomi višja od povprečja Slovenije. Jaz mislim, da je to sporočilo zelo jasno in vlada se bo potrudila po vseh močeh, da bo take investitorje in take naložbe še naprej spodbujala.